Oropax Color Plux. Čepki Oropax Color Plux so narejeni iz mehke pene, ki omogoča dober oprijem sluhovodom. Čepki so različnih barv. Čepek med prsti posvalkajte in ga vstavite v zunanji del sluhovoda in nežno pritisnite. Pozor, ne pregloboko. Držite približno 30 sekund, tako da se čepek lahko prilagodi obliki vašega sluhovoda. Opravljeno. Čepke Oropax Color Plux lahko uporabljate večkrat, to je do 3-krat. Priporočamo, da jih po uporabi operete v mlačni vodi z dodatkom blage milnice in posušite.